Dr. Melita Hajdinjak je diplomirala iz matematike na Fakulteti za matematiko in fiziko ter magistrirala na Fakulteti za elektrotehniko. Doktorirala je dvakrat, leta 2006 na Fakulteti za elektrotehniko s področja umetnih inteligentnih sistemov in leta 2012 na Fakulteti za matematiko in fiziko s področja matematičnega modeliranja. Je prejemnica različnih nagrad za pedagoško in raziskovalno delo, nagrade Franca Močnika, Pomurske raziskovalne nagrade, Vidmarjeve nagrade ter svečane listine Univerze v Ljubljani mladim visokošolskim učiteljem in sodelavcem za izjemne pedagoške in raziskovalne dosežke. Na Fakulteti za elektrotehniko Univerze v Ljubljani je bila najprej mlada raziskovalka, potem asistentka, od leta 2012 pa docentka za področje matematika v uporabi. Raziskovalno je aktivna v laboratoriju za uporabno matematiko in statistiko, sodeluje pa tudi z več drugimi laboratoriji na fakulteti. Njeno raziskovalno delo sega predvsem na področju matematičnega modeliranja in tehniške statistike. Pomurska akademkinja doktorica Melita Hajdinjak je dvojna doktorica. Po osnovni izobrazbi je matematičarka, pot jo je pa zanesla na Fakulteto za elektrotehniko Univerze v Ljubljani, kjer se je usmerila predvsem v uporabno, aplikativno matematiko. Melita je tudi kvest dober primer, ker ji kaže, ko so nagrade, ker je Pomurska izobraževalna fundacija v sodelovanju z Pomursko akademijo podeljuje za najboljše diplomske, magisterske in doktorske naloge, šla v prave roke. Je tudi prejemnica te nagrade in njena karijera, tako raziskovalna, kak seveda tudi pedagoška, to face-to-face potrjuje. Je odlična raziskovalka z velikimi mednarodnimi referencami in pa seveda tudi tista predavateljica, ker svoje predavanja napravi zanimiva, tudi ki jih približa vsem svojim študentom in gnes bomo lahko videli tudi na konferenci širši zainteresirani javnosti, tak, ko jo si razumemo. In če glih fejs žmetne stvari, zna povedati na razumljivi pa enostaven način. Ko so stvari žmetne, je nekako pričakovati že z njene teme, like vidimo pa, ko so tudi face-to-face uporabne. Elektromotori so ne samo za voljo električnih avtov, pa tudi stvar, v katero je bilo v zadnjem času vloženo face dosta penes za razvoj. Zato, ker to je gvišno ena izmed alternativ, ena izmed prihodnosti našega transporta. In Pomurska akademkinja, dvojna doktorca Melita Hajdinjak, da nam v gnešnjem predavanju pokazala, kako seveda z matematičnimi pristopi in pa z enimi simulacijami lejko pokažemo, raziščemo, v kjer smer treba motore razvijati, kada je njihov učinek čim večji in pokazala, da nam, kako z simulacijami to delajo na face-to-face šparoven način, ki ne treba razvijati pa sprobavati, neke glavne smernice razvoja dobijo z pomočjo računalnika prek simulacij, te pa seveda v razvojnih oddelkih to samo implementirajo, pa po možnosti malo zboljšajo. Razvoj trajnih oziroma permanentnih magnetov z visoko gostoto energije in njihova dostopnost na trgu vplivata na povečano uporabo magnetov v sinhronskih motorjih. Za delovanje motorja s trajnimi magneti je ključnega pomena gostota magnetnega pretoka v zračni reži med rotorjem in statorjem, ki ga rotor s trajnimi magneti pri vrtenju ustvarja. Gostoto magnetnega pretoka v zračni reži ter v različnih drugih delih motorja dobimo kot rešitev sistemov parcialnih diferencialnih enačb, s katerimi modeliramo dogajanje v motorju. Numerični izračun gostote magnetnega pretoka v zračni reži zato ponavadi temelji na metodi končnih elementov, analitični izračun pa je velikokrat težje izvedljiv. Ravno analitična oblika izračuna pa je tista, ki omogoča učinkovito in fleksibilno načrtovanje motorjev z izbranim tipom rotorske konstrukcije in željenimi magnetnimi lastnostmi.
Glede na tip rotorske konstrukcije ločimo več vrst motorjev oziroma rotorjev s trajnimi magneti, kot so na primer rotorji s površinsko nameščenimi magneti, rotorji z ugreznjenimi magneti, rotorji z vloženimi magneti in rotorji s potopljenimi magneti. Za nekatere tipe rotorskih konstrukcij v celoti analitični izračun gostote magnetnega pretoka ni mogoč. Rešitev sistema parcialnih diferencialnih enačb, s katerimi modeliramo dogajanje v motorju, je odvisna tudi od drobnih in mejnih pogojev med danimi območji, naprimer zračna reža, trajni magneti, železni del statorja, železni del rotorja in gred. Enostavnejšo obliko pogojev in s tem lažjo pot do rešitve dobimo, če trajne magnete, ki so običajno pravokotnega prečnega prereza, pri modeliranju zamenjamo z ekvivalentnimi magneti v obliki polarnih pravokotnikov. Raziskovalci Fakultete za elektrotehniko Univerze v Ljubljani so bili prvi, ki so uspeli izračunati analitični približek gostote magnetnega pretoka v zračni reži med rotorjem in statorjem za nekatere vrste motorjev s trajnimi magneti. Analitične izračune uporabljajo pri načrtovanju motorjev s trajnimi magneti z željenimi magnetnimi lastnostmi, saj omogočajo ustrezno izbiro tipa rotorske konstrukcije, števila polovih parov ter razporeditve in velikosti magnetov. Kot matematičarka in statističarka na Fakulteti za elektrotehniko se ukvarjam z zelo različnimi problemi. Danes bi vam predstavila enega izmed njih. Trajni magneti so čedalje bolj aktualni za uporabo v sinhronskih motorjih zaradi razvoja magnetov z veliko gostoto energije in tudi dostopnostjo na trgu. Sinhronski motori s trajnimi magneti pa postajajo tudi zato vse bolj zanimivi za električna vozila. Na učinkovitost takega motorja pa vpliva predvsem gostota magnetnega pretoka, ki se ustvarja pri vrtenju rotorja s trajnimi magneti v zračni reži, to je v reži med rotorjem in statorjem. Glede na tip rotorske konstrukcije, torej razporeditve tudi teh magnetov v rotorju, ločimo več takih topologij ali konstrukcij rotorskih, površinsko, torej ti magneti so lahko nameščeni na površini rotorja, lahko so ugreznjeni med gred in med zračno režo, lahko so vloženi v rotor, lahko pa so potopljeni v rotor. Tukaj vidimo tri oblike potopljenih magnetov. Zelo zanimivi so recimo tile magneti v obliki črke V, ki pa so tudi nekako jih je najtežje modelirati. Torej, obnašanje v takem motorju je najtežje modelirati. Kako sploh do te gostote magnetnega pretoka pridemo? Torej, kako jo nekako ocenimo, brez da bi bilo treba motor v celoti preizgraditi rešitev? Oziroma gostoto magnetnega pretoka dobimo kot rešitev parcialnih diferencialnih enačb, ki opisujejo dogajanja, torej to gostoto magnetnega pretoka v različnih delih motorja, v zračni reži, gradi, v trajnih magnetih, torej v različnih delih trajnih magnetov. In izračun te gostote magnetnega pretoka zaradi parcialnih diferencialnih enačb pogosto temeljina, oziroma ponavadi temeljina metodi končnih elementov. Včasih bi pa radi tudi analitično izražen izračun, ki ima pa svoje prednosti. Prednost je ta, na primer, da lahko na podlagi funkcije oziroma formule za gostoto magnetnega pretoka v zračni reži napovedujemo, kakšne magnetne lastnosti bi imel dan motor ali obratno, kako moramo motor konstruirati, kakšno topologijo bi morali vzeti, koliko magnetnih parov, kakšne oblike magnetov, kakšne velikosti magnetov, da bi dobili željene magnetne lastnosti. No in najprej bi povedala nekaj o matematičnem modelu, torej kako sploh priti do nekega matematičnega modela tega problema in potem kako ga rešiti. Veliko predpostavk najprej privzamemo, ker bi sicer bil problem res zelo, zelo zakompliciran.
Zato, da si olajšamo situacijo, imamo mnogo predpostavk o obliki motorja, zdaj niti ne bi navajala, o magnetizaciji trajnih magnetov, o gostoti tudi magnetnega pretoka in o železu. In s pomočjo teh predpostavk potem vzamemo kar 2D koordinatni sistem oziroma dvodim, problem predstavimo v 2D lahko na podlagi teh predpostavk. Ravno zaradi te krožne oblike rotorja vzamemo polarni koordinatni sistem, zaradi tega pa tudi za namen analitičnega izračuna, torej samo hipotetično, samo v namene modeliranja, te magnete, ki so ponavadi pravokotne oblike, zamenjamo, bom rekla, s takimi polarnimi pravokotniki. Tukaj sivo je prvotna oblika, ene take U oblike magneta s črnimi črtami, pa so robovi takih pretvorjenih teoretičnih magnetov, ki so torej iz pravokotnikov pretvorjeni v take polarne pravokotnike, omejeni vedno z dvema kotoma in dvema radijama. V teh posameznih področjih motorja ali rotorja veljajo različne parcialne diferencialne enačbe, ki govorijo o gostoti magnetnega pretoka oziroma lahko celo na mesto, da računamo direktno gostoto magnetnega pretoka, uporabljamo Z komponento magnetnega vektorskega potencijala, ker je veliko lažje, Z komponento spet zaradi dvodimenzijske ga problema oziroma prestavitve problema v 2D. V zračni reži in v gradi recimo zadošča oziroma ustreza tale vektorski potencial, magnetni vektorski potencial Laplaceovi parcialni diferencialni enačbi, v trajnih magnetih pa Poissonovi, pri čemer imamo tukaj noter še veliki M, ki pomeni magnetizacijo trajnih magnetov, torej odvisno od magnetizacije, potem tudi taka enačba v posameznem delu, recimo magneta, ki je nekako oblikovan v črku, v obliki črke U, če iz tega zdaj izhajamo. Zdaj ta območja, grad, potem magneti, zračna reža, se med sabo tudi delno stikajo, no, delno tudi z železom v rotorju, in železom v statorju, katerega se dotika zračna reža. Zato moramo pri izračunu upoštevati tudi robne in mejne pogoje med njimi. Tako da v resnici dobimo, kot bomo videli, sistem parcialnih diferencialnih enačb in pogojih, skupaj s pogoji med njimi. Naprimer, tole je primer ugreznjenih magnetov, imamo en polarni pravokotnik med zračno režo in med gradjo, samo prikazan en izsek tega rotorja. Nekateri pogoji so homogeni, nekateri pa niso, nekateri so celo podani kot povezava dveh magnetnih potencijalov, magnetnega potencijala v eni regiji in magnetnega potencijala v drugi regiji. Zaradi tega se ne moremo omejiti samo na obravnavo zračne reže ali trajnega magneta, ampak je treba gledati kot celoto. Zato sistem parcialnih diferencialnih enačb in pogojev, ki te magnetne potencijale v različnih regijah povezujejo. Tukaj je še en primer recimo potopljenih magnetov v obliki črke U, tudi v obliki polarnih pravokotnikov. Tukaj imamo homogene, nehomogene pogoje in pa take mejne pogoje, ki povezujejo polja v različnih regijah. Tak sistem parcialnih diferencialnih enačb ponavadi tudi sedaj rešujemo z metodo separacije spremenljivk, ker je nekako najpreprostejša metoda za parcialne diferencialne enačbe. Ampak prav to, da gre za sistem in da so pogoji, ki povezujejo magnetne potencijale v različnih regijah, nas prisili v to oziroma nam delo zelo, zelo oteži. Zato je treba tudi tiste robne, mejne pogoje predvsem takole obravnavati oziroma jim zadostiti na tak način, da še prej razvijamo primerjane funkcije na mejah v posplošene Fourierjeve vrste in izenačujemo Fourierjeve koeficiente in dobimo res neskončen sistem linearnih, sicer linearnih, navadnih linearnih enačb za nedoločene koeficiente vrst,
s katerimi potem opišemo bodi si magnetni potencial, bodi si gostoto magnetnega pretoka v regijah. Pri nekaterih tipih rotorskih konstrukcij celo ta sistem linearnih enačb ni analitično rešljiv, ampak se da dobiti le analitično izražen približek za koeficiente in potem s temi koeficienti posledično za gostote magnetnih pretokov. Samo za ilustracijo, en primer takega sistema, to ni sistem parcialnih diferencialnih enačb, ampak samo linearni sistem za koeficiente, tole mislim, da je za potopljene magnete, a ne ugreznjene, se piše ugreznjene, kot primer, da vidite, kako to izgleda. In pa zaključek, torej za nekatere rotorske konstrukcije dobimo v celoti analitično rešitev, za nekatere ne. Pri tistih primerih, kjer se to ne da narediti, ponavadi, ker to je najlažje, odrežemo tiste Fourierjeve vrste pri dovolj poznem členu in na ta način dobimo iz sistema približke za koeficiente, na koncu približke za gostote magnetnega pretoka. Kljub temu rezanju, ker so Fourierjeve vrste, torej zelo hitro konvergirajo, kljub temu rezanju ne izgubimo veliko na natančnosti, tako da tukaj recimo primerjava analitičnega podomeričnega izračuna, to mislim, da je za U obliko magnetov, zelo, zelo blizu sta si oba rezultata. In še enkrat, zakaj sploh analitičen izračun? Zato, da imamo več možnosti, da lahko si zaželimo, kaj bi radi in poskušamo na podlagi te dane obljene formule prilagajati koeficiente tako, da bi to zares tudi dosegli. Trajni ali permanentni magneti so posebni magneti izdelani iz tako imenovanih ferromagnetnih materialov, ki jih magnetizira močno zunanje magnetno polje. Ferromagnetni material ohranja magnetizacijo tudi takrat, kadar prekinemo delovanje zunanjega magnetnega polja, zato poimenovanje trajni magneti. Sinhronski motori s trajnimi magneti postajajo čedalje bolj zanimivi tudi za pogon električnih vozil. Trenutno se okoli 2/3 vse električne energije, porabljene v industriji, porabi za pogone z električnimi vozili.